Hvala dr. Vesni Mikolič za pregled razvoja in oblikovanja slovenistike na Univerzi na Primorskem. Besedi vas zdaj vabim še predstojnika oddelka za slovenistiko na Fakulteti za humanistične študije Univerze na Primorskem. To je literarni zgodovinar in teoretik, izredni profesor dr. Krištof Jacek Kozak. Cenjene kolegice, spoštovani kolegi, dober dan. Neverjetno zadovoljstvo mi je, da vas lahko kot predstojnik oddelka za slovenistiko dela predvede te univerze pozdravim do te zbrane, kako še v začetku ali na začetku dvodnevnega kongresa Slovenističnega društva Slovenije. Moja naloga danes naj bi bila pravzaprav dodati in pokazati ali predstaviti še drugo polovico, drugi del delovanja naših kolegic in kolegov na oddelku za slovenistiko, to je literarno-zgodovinski del, ampak predstavitvi kolegice Vesne je pravzaprav težko kaj dodati. Tako da sem se pravzaprav odločil, da vam za ta spoštovanj gremij tukaj predstavim, mogoče biti bolj zanimivo, moje razmišljanje na temo vprašanja nacionalne literature. Vprašanje se mi zdi toliko pertinentno pravzaprav, ker je zastavljeno na robu kulturnega prostora, to smo danes že večkrat slišali, na meji, v prostoru, ki je liminaren, ki je prehoden. In zaradi tega je potem to vprašanje seveda zveni nekoliko drugače, kot bi zvenelo recimo iz centra. Po mojem ne, in mogoče mi seveda tudi ne boste pritrdili, ampak vsaj nekdo, ki se ukvarja s književnostjo, se v temelju sreča z dilemo, morda celo določenim paradoksom pravzaprav, kakršnega predstavlja opredelitev književnosti, opredelitev literature kot nacionalne. Se pravi, drugače rečeno, z njeno izolacijo kot zgolj slovenska. Bolj ali manj, približno, lahko rečemo, da na to omejevanje obstajata nekak dva nasprotujoča si, a med sebojno neizključujoča pogleda, ki se ju seveda na veliko vsi, ki predavamo književnosti, da zelo zavedamo. Eden pristop je ekskluziven, izključujoč, drug, po mojem mnenju, inkluziven, vključujoč. Za ekskluzivnega seveda ni zelo težko razumeti, zakaj gre. Je hitro razumljiv. Načeloma ne bi vzpostavljal nekakšne rigidne meje med zelo strogo ločeno slovensko, zelo strogo ločeno italijansko, nemško, kitajsko in ne vem še kakšne literature. Predstavljajte si. Drugi, vključujoč, inkluziven, pa načeloma ne poznane. Namreč, predstavljamo si lahko in vemo, da je tako, da iz ene nacionalne literature v drugo prehajajo vsebinski motivi, teme, formalni stilizmi, retorični prijemi, skratka, če ne naštejem samo najbolj očitne. Zato se pravzaprav zdi, da z nacionalnim opredeljevanjem na nek način krčimo, izoliramo, kanonsko predstavljamo kot nekakšen izvleček narodnega duha tisto, kar je pravzaprav, po mojem mnenju, rizomatično povezano, prepleteno, kot je umetniška ustvarjalnost, ki je pravzaprav tako brezmejna, kot je lahko, v tem primeru, literarna domišljija. Pričemo že o rigidnih, neprodušnih ali pa neprebojnih, da tako rečem, političnih mejah, težko govorimo, kaj še le potem seveda pač pri mejah med kulturami ali to tudi celo civilizacijo. Pravi, dovoljujem si reč, da pogled literarnih zgodovinarjev na oddelku za slovenistiko tukaj je torej bolj inkluziven. Ne samo zaradi naše geografske določitve, pač nahajamo se v Istri, na pač prepišnem prostoru med italijansko in hrvaško, in še marsikatero tudi drugo kulturo, ki tukaj izvaja svoj vpliv ali pa vpliva na nas, ampak razmišljamo o književnosti in si jo predstavljamo pravzaprav v razmerju ali razmerjih do mnogih drugih književnosti. Najprej Bonstan, slovenski moja, pa tudi širša. Zdi se mi, da ta pogled omogoča neko jasnejšo določitev specifik nacionalne literature. Jih dopolnjuje na pogled na književnost kot na nek obči del, bom rekel, kulturne zgodovine, tako naroda kot
civilizacije. Zoperstavljanje ene literarne tradicije drugi ne poteka v izolaciji, seveda drug od drugega, ampak prihaja vse do medsebojnega prepletanja in eno ali obojestranskega oplajanja. Moram reči, da tukaj mešanje medsebojno oplajanje kultur sam vse razumem pozitivno, ne kot recimo neko negativno lastnost. In zaradi tega na oddelku za slovenistiko poudarjamo ali pa polagamo posebno pozornost tudi na soočanje ali pa uvajanje študentov v tudi svetovno književnost. Namreč kot obvezni predmet ali dva obvezna predmeta na prvi stopnji imamo celo svetovno književnost. Zdaj, dve svetovne književnosti, če lahko nekako rečem, starejšo in mlajšo. Gre na nek način, da preko spoznavanja drugega, če se tudi lahko malo naslovim na Levinasa, spoznavamo tudi sami sebe. In kaj drugega in kaj lepšega je od tega, da spoznavamo sami sebe, svojo literaturo, svojo književnost, preko spoznavanja drugega. In to pogledno, moram reči, živimo v danes zelo zanimivem času. Če je bilo obdobje modernizma, recimo obsedeno s objektivnimi, pozitivističnimi kategorijami in zaključki, je to s postmodernizmom se zelo spremenilo. Klasične, kot vemo, absolutne vrednote so razpadle, pač ne vrednote same na sebi, ampak niso prenehale obstajati, ampak se je njihova vsebina do konca relativizirala. In mnogi teoretiki so začeli spraševati o koncih avtorja, zgodovine, umetnosti in tako naprej. Hkrati se je, po mojem mnenju, zastavilo tudi vprašanje kategorije nacionalnih književnosti. Seveda, kako je mogoče recimo konsistentno, kategorično govoriti o umetniški produkciji, recimo nacije, tvorbe, ki je pravzaprav, kot pravi Benedict Anderson, zamišljena skupnost. Je torej tudi koncept literature bolj zamišljen, če lahko temu tako rečem, in tega vseeno ni mogoče trditi. Se pravi, gre za določene specifike, ki jih neka nacija prosim v svojem kulturnem obliku krogu ima in razvija, in potem se je treba prav vprašati, kaj to zares tudi je. Rekel bi, da vse od romantike dalje, najosnovnejša definicija književnosti pravi, da nacionalna literatura sestavlja zbirka tistih del, ki so pisane v določenem jeziku. To ne bi, recimo slovnica, slovar, tudi vsa folklora. In kot pravi Jože Pogačnik, citiram, že v romantičnem razumevanju je to edini pravi in neposredni izraz nacionalne identitete. Vendar je sodobni čas, predvsem recimo teorija postkolonializma, opozoril na to, da tu ni več tako vse enoznačno. Kam uvrstiti pisce, ki izhajajo iz ene nacije in ene pač kulture, piše po drugem jeziku? Recimo, takih je precej več, ali pa kar nekaj, in v liminalnih, obmejnih prostorih je v takih seveda zanimivo govoriti. En takih svetovnih avtorjev je Jerzy Kosinski, recimo. Ali velja, to velja tudi za Slovence. Kam denimo uvrstiti Majo Haderla, danes že omenjeno avtorico? Ali Borisa Pahorja, to za nas mogoče ni tak velik problem. Kako pa recimo uvrstiti predstavnike iz sedeniške književnosti, ki pišejo na primer špansko, pa so recimo slovenskega redu, ali samo ustvarjalce, ki jih bomo slišali še danes večer, recimo gospoda Marka Polonija, je pa pravzaprav že drugo vprašanje. To seveda velja v pesmi. Kdo so torej naši, seveda v narekovajih, in kdo so njihovi, spet v narekovajih. Jasno je, da odgovori na to vprašanje niso enostavni, ne enoznačni. Ampak sodim in po mojem mnenju lahko res tako trdim, da je nacija v tem smislu prej politična kot pa estetska kategorija. Kako torej obravnavati umetniška dela, ki spadajo na kakšno drugo področje in na tej podlagi določati me? Prav zato se mi zdi, da na oddelku za slovenistiko pristopamo k proučevanju književnosti povezujoče, ker sodimo, da je izključujoča monokulturnost za razumevanje književnosti pravzaprav pogubna. Vse od brežinskih spomenikov, pa do sodobnosti, recimo Flisarjev, čarovnikov vajenc, Blatnikov, Tao ljubezni, spet Vojnovičev, ki je bil spet danes omenjen, če Furi Raus. Slovensko literaturo je treba proučevati v navezavi pač na politične, zgodovinske, socialne, umetniške in druge elemente v različnih okvirih, od najožjih pa do najširših. Recimo,
Debeljakova velikanska prvi je dober primer tudi tega. Zato je vprašanje tukaj sintagme, ki jo poznamo že iz časa romantike, in sicer Goethejeve sintagme svetovne književnosti. Namreč, prej nezamejeno področje literature se je z romantično literarno vedo nekrat začelo deliti in drobiti na nemško, francosko, špansko, slovensko. In morda prav kot odgovor na to zamejevanje Goethe začutil potrebo podoločitve nekega zbirnega pojma. Ta bi recimo presegel nacionalne delitve. Ekermanu je tako leta 1827 zaupal, spet citiram, nacionalna literatura zdaj ne pomeni veliko, čas je za dobo svetovne književnosti in vsakdo si mora prizadevati, da to dobo pospeši. In razlog za to poda en korak kasneje. Goethe še enkrat pravi, poezija je namreč, citiram, javno dobro človeštva, poezija se pravi dehto, ne se pravi literatura, javno dobro človeštva in se povsod in vedno pojavlja pri stotinah, resnično stotinah ljudi. Konec citata. Ampak na nek način je tako razumljena književnost, vse le že obstaja. Drugače si književnosti, po mojem mnenju, pravzaprav ni mogoče predstaviti. Tako da vsako delo, ki nastane po svoji biti, bom rekel, postane del korpusa celotne književnosti, recimo z veliko začetnice. Kako se torej nacionalno v literaturi lahko izrazi, je pa seveda vprašanje, ki ostaja. Je to na nivoju nekega specifičnega prispevka skupni celoti, je to kako drugače? Kajti večje ali številčne nacije imajo prednost samo v količini. Namreč vse literature, lahko rečemo, imajo kvalitativno enako izhodišče. Če je nacionalna literatura le en od načinov, na katerega je mreža, recimo morda tudi temelje umetnosti, nastanejo določena literarna dela, ki se potem spet vanjo vrnejo, potem ni mogoče dokončno omejevati književnosti zgolj na nacionalne. Drugo vprašanje pa se je, do kakšne mere je ta skupinska entiteta enovita, do katere mere se en nacionalni imaginarij, če mu lahko tako rečem, ločuje od drugega. In tu bi opozoril na v zadnjem času vse številčnejše raziskave tako imenovanih robnih literatur. Te se že v izhodišču zavedajo dejstva, da poleg osrednje književnosti, kar še gojijo in slavijo, v obliku nacionalne matice, obstajajo tudi njihove, v obliku robne različice, ki imajo, in tukaj je to zelo pomembno, morda z nacionalno strukturo pravzaprav manj skupnega, kot tisto iz svojega domačega središča. In stvar je tudi v tem, da liminalne literature največkrat predstavljajo mostove med različnimi tradicijami in kulturami, se zaradi svoje geografske seveda izpostavljenosti črpajo z obeh strani razmetvenih črt. Na oddelku za slovenistiko naše fakultete sodimo, da je torej tak pristop k književnosti ključen. Značaj ustanove, po mojem trdnem prepričanju, določa izvorni geografski prostor. Tako se tudi razmejevanje raziskovalnih in didaktičnih področij na oddelku ne more izogniti takšnim vplivom. In študij književnosti kot tak ne more biti samo študij književnosti brez upoštevanja celotne, bom rekel, socialne, družbene infrastrukture, kot so recimo tako zgodovinski vplivi politika, drugi družbeni dejavniki, tudi ekonomski seveda. In en dobrih primerov je recimo raziskava oziroma doktorska naloga, ki jo dela naša kandidatka na našem oddelku, o raziskavah recimo narodne identitete v slovenskem romanu Italiji med leti 1991 in 2011. Namreč ni govora samo o literaturi, ampak seveda vključuje in celotni portret, tako dobro kot prostor. Omejena liminalnost, o
kateri sem že govoril, povratno določa pogled na nacionalno književnost. In ena od osrednjih kvalitet je torej nacionalna identiteta. Matica se s tem običajno manj ukvarja, ali pa vsaj precej manjši meri, medtem ko za avtorje, ki predstavljajo, ki so avtori teh obrobnih, ampak tukaj ne mislim kakovostno, mislim samo geografsko, robnih književnosti pa seveda to bistveno področje. Recimo, kot vemo, za Borisa Pahorja je vprašanje, kot on temu pravi, narodne samobitnosti ključno in osrednjega pomena. Zavedati se torej moramo, tudi z tega mesta seveda tudi opozarjam, da gre za neke vrste tudi kontradiktornost med temi različnimi vplivi. Torej, vse kolege, ki se ukvarjamo s literaturo in s književnostjo, mislim, da lahko rečemo, da nas zanimajo odtenki takšnih in drugačnih vplivov z ene in z druge strani. In ravno to je, po mojem mnenju, bogatstvo pač tega, s čemer se ukvarjamo in kar počnemo. Delo s temi kategorijami je toliko zapleteno, ali pa zapleteno no, toliko, bom rekel, ker ne daje, kot se lahko temu reče, kemično čistih odgovorov. Ni kemično čistega rezultata, ki bi ga lahko opredelili samo na en in izključen način. Potem seveda avtori potem mnogo več. Recimo že znameniti avtori s one strani meje, kot so recimo Claudio Magris in Taras Vevo, so že o tem pisali več kot dovolj. In vendar sodim, da omenjeno, da zavest kontradiktornosti ni znamenje za preplah. Ali pa za bitje plati ogroženosti, identitete manjše etnije kot večje. Tu, na tem mestu pa nam nekak pride nasproti in pride prav, ravno koncept medkulturnosti. Namreč, medkulturnost, kako jo razumemo, je ali pa pomeni odprtost na vse kulture, med katerimi so vzpostavljeni komunikacijski stiki. Se pravi, da je medkulturni pristop za preučevanje literature danes, po mojem mnenju, veliko ustreznejša metoda. Gre za določanje pa ozaveščanje nekih brezmejnih komunikacijskih stikov, ki določajo svetovno literarno vizijo. Obenem, tak medkulturni pristop ne zanika in ne pomeni zanikanja lastne kulture. To moram posebej povedati. Namreč, medkulturnost kot taka nasprotuje globalizaciji, ker je o internacionalizaciji bom danes že govoril. Globalizacija kot taka, po mojem mnenju, prvenstveno ekonomski pogoj, ne? Skrbi za izenačevanje, recimo tržnih pogojev. Kultura pa je po svojem bistvu raznolika. Zato medkulturnost izhaja iz predpostavke, da univerzalizem, svetovna književnost v tem primeru je nekaj drugega, po mojem mnenju, na področju kulture ni mogoč. Temveč za izhodišče je ravno dejstvo etnično bogatih družb in najrazličnejših prehodov in premešanj. Bistvo tega pristopa je, in tu sem trdno prepričan in bom to mnenje nekako zagovarjal, da globalizirane kulture ni, ker taka pač ne more obstajati. In medkulturni pristop ravno senzitivizira raziskovalca na obstoj celotne pahlače, vseh odtenkov, ene, druge, tretje in še marsikatere druge kulture in njihovih različnih mešanj. Hkrati pa to še ne pomeni, da nacionalno kulturo razumemo kot enovito, ampak ravno nasprotno, kot kompleksno in večplastno. Recimo, tukaj lahko opozorim samo na Debeljakovo teorijo identitete, ki je teorija koncentričnih krogov. Obstaja druga teorija, ki govorijo, da so to presečne množice in tako naprej. Ampak gre za vračanje na vprašanje identitete, oziroma bolj tudi identifikacije. Vračam se tudi na to, da z razumevanjem drugega bolje razumemo sami sebe. Medkulturni pristop književnosti, spodbojen z geografsko lego in kulturnimi idiosinkrazijami prostora, je videti pravzaprav edina možna pot, ne samo pri študiju književnosti, ampak po mojem mnenju pri širšem proučevanju umetnosti in kulture nasploh.
upam, da se da to lahko rečem tudi v imenu svojih kolegov, ki se ukvarjajo s literaturo, ki predavajo književnost na našem oddelku. In ker je seveda od leta 2004, oziroma od akademskega leta 2004-2005, ko je oddelek prvič vpisal študente, pa do zdaj kar nekaj časa, se pravi, se ne bom posvečal vsakemu letu posebej, ampak se bi se z tega mesta zahvalil, kot pa še predstojnik, vsem, dejansko vsem, nekaj bi in tukaj v auditoriju, ki so prispevali k življenju in delu oddelka za slovenistiko. Zanimivo pričevanje o tem, kako je nastajal roman Šavorinke in to je tudi zgodba o tem, kako se je pisatelj iz Maribora zaljubil v naš prostor. Dovolite, da ta zapis preberem, potem pa bo še kaj dodal naš pisatelj, kaj ne? Je? Jaz sem se odločil, da prosim Jani, da prebere moj prispevek. Kajte, če bi začel pripovedovati, jaz sem odličen pripovednik, pa stvar beralec, potem bi sedeli tukaj do večera. Tole, kar pa ja ne prebrala, pa bo verjetno 10 minut najmanj. Tudi glede na to, kar sem vedel, da sem zadnji in da je ura že pozno. Torej, to, kar bo ja ne prebrala, je pričevanje o neverjetnem sožitju med mano in Šavrinko, gračisco Marijo Franca in potem, kako je nastajal roman Šavrinke. Janja, prosim. Ob večerjih sva hodila z Marijo Franca k njenim prijateljicam, vedno v kaki Šavrinki, torej ženski približno njenih let, ki je tudi kot večna potovka krožila po Istri. Iz vasi Gračišče, Kubec, Smokvica, Poletiči, Lopar, Prastovlje, Dol, onoter v globoko Istro, vse do Limskega kanala in še dlje, pa spet nazaj do svoje vasi in še isto noč proti Trstu. Ob jutranjem svitu pa je bila že pri Zlati Mariji na Piazza Garibaldi ali kje drugje. Stotinami jajc, kokošmi, purani, pršutom in vso drugo robo. Pa istega dne spet nazaj v svojo vas in zgodaj zjutraj ponovno na pot, na to večno kroženje. Kakor sonce, kakor luna, kakor vsi letni časi. Krog, kroženje, popotovanje, s plenirjem na glavi, z oslom, če si ga imel, če ne pač plenir, v njem 300 jajc, v bisagah na oslu pa 1000 in več. Z jajčaricami so hodile v Trst tudi mlekarice, perice, krušarice, no, te so bile večinoma iz vasi v morju ali pa prav iz Trsta. Največkrat sva obiskala njeno prijateljico Uršo, ki je stanovala tam blizu Štarije, ob poti za Beli kamen. Uša je bila drobcena, mičkena, a zelo živahna, bistra, hitra. Za razliko od Marije je Uša verjela v roke, v štrige in štrigone, v orkote, morlake, v mrtve, ki se vračajo, pa v babo roko, v bavke, bese, v bedo, v bukavce, v denjake, germane, drekavce, lamanje, javde in vsa druga nezemeljska bitja. Zaradi tega ste se z Marijo včasih sporekli, a ni bilo hujšega. Marija pač ni verjela v nadnaravna bitja. Dopuščam možnost, da je verjela, a si ni hotela tega priznati, ali pa je verjela, a se tega ni zavedala. Minevala je že precej časa mojega bivanja pri stranki in Šavrinki Mariji Franca. Potem pa se je nekega poznega večera zgodilo nekaj, kar je dalo smisel Marijinemu neprestanemu pripovedovanju šavrinskih štorij in mojemu zanimanju za te večne potovke. Malo pred polnočjo sva z Marijo odhajala od Urše Udovič. Pospremila naju je do ceste in tam, v svetlobi vogalne svetilke, mi je milo zaprosila: Marjan, pomagajte nam. In videl sem, da je po licih tečejo solze.
Nisem jo vprašal, v čem in kako jim naj pomagam in komu. Bil sem presenečen, molčal sem. Marija pa je odrezavo rekla, ala gremo. In sva šla. Šele pri kapelici, tam sredi križišča, sem jo vprašal, Marija, kaj je mislila Urša, ko je rekla, naj pomagam? Komu in v čem naj pomagam? Marija se je grobo obregnila, ma kdo zna, kaj je mislila. Urša je bolj od onega kot od tega sveta. Ala gremo, jo je kasno. On pa pozabite. Toda nisem mogel pozabiti. Vse naslednje dneve mi je bil pred očmi njen objokani obraz in ta njena zadušenim glasom izrečena prošnja. S tem sem se mučil kak teden in neko jutro, ko sem se zbudil sončen, srebrno čist dan, me je iznenada prešinilo spoznanje. Seveda, jaz jim lahko pomagam le tako, da o njih, o teh šavrinkah, jajčaricah napišem roman in tako ohranim spomin na njihovo epopejo. Toda kako? Nisem si delal nobenih zapiskov, nič. Kar tako sem jih poslušal, z velikim zanimanjem sicer, se so bile njihove pripovedi nenavadno žive in so vse po vrsti pričevale o veličini, pogumu in izjemni ljubezni teh žena. Zdaj pa bi naj kar tako, brez celega kupa zapisov, pričaral roman. Bil sem zmeden, nisem vedel, ali je to sploh možno. Toda že isti dan sem poiskal prazen zvezek in začel po spominu van zapisovati najprej Marijine štorije, nato pa še pripovedi Urše Udovič in vseh drugih. Tako sem popisal vse liste in se potem spraševal, kaj pa zdaj? Kako naj začnem in kje? Skoraj vsak dan sem po pouku šel na enourni sprehod gor na Lačno, na hrib nad Klečiščem, da sem si očistil glavo od šolskih štupidec, od tega, kar se je načrekalo v zbornici, na sestankih. Kar je ostalo spominov na delo in pogovore z učenci v razredih, to me ni motilo, ni me obremenjevalo, torej vznemirjalo, ravno obratno. To me je polnilo z energijo, me razveseljevalo. Ko sem se nekega poznega popoldneva vrnil z Lačne, me je poklicala Marija, rekla je, naj pridem spit kavo, nato sem kako uro poslušal dogodivščine šavrink, nato pa šel v svojo sobo, naredil priprave za naslednji dan, popravil spise in ura je bila 9, ko sem sedel k pisalnemu stroju in imel namen, da začnem pisati roman o šavrinkah, o teh večnih potokah. Toda nikakor nisem mogel in nisem mogel začeti, ni in izteklo. Tako sem se mučil kar nekaj tednov in že obupoval, češ nikoli ne boš mogel napisati tega romana, epopeje o teh pogumnih ženah, ker pač nisi domačin, nisi iz stran. In že sem bil na tem, da vse skupaj opustim, pozabim. Potem pa se je zgodilo nekaj nenavadnega. Sedel sem za pisalnim strojem, v njem je bil prazen list, v glavi praznina, ko sem začutil, kako drsim v neko čudno psihično in duhovno stanje. Občutek je bil skoraj identičen s tem, kar dojemajo naša čutila, ko se telo potopi nekaj metrov globoko, recimo do globine 5 metrov. Nastala je nekakšna gluhota. Okoliški svet se je odmaknil, zbledel in znašel sem se v nekem drugem, drugačnem svetu, še nikoli doživetem. In takrat se je začelo. Nagnil sem se nad pisalni stroj in vse je steklo gladko, brez zastojev. To so bile prve zapisane besede. Muša se je cincala kar sama dalje. Poznala je pot bolje od gospodarice, ki je sedela na njej. Tok, tok, tok so trkala kopita po kamnih. Zibala se je muša, zibala se je žena na njej. Pa sem potem kar pisal in pisal vse do 2 ure. In tako se je nadaljevalo dan za dnem, teden za tednom. Vse je isto. Sprehod po hrbtu Lačne, vse do razsutih obrambnih zidov utrpe starih istrov, do gradišča ali, kot so rekli bolj učeni, do ostankov kaštelirja. Ob vrnitvi v Marijino hišo so bile misli bistre in vse v meni je bilo pripravljeno se znova potopiti v oni drugi, neznani, neopisljivi svet. In tako sem pisal roman Šavrinke in bil poln zlatega veselja. Bil sem lahke kot pero, ekstatično vesel, blažen. In velikokrat, ko sem končal s pisanjem, sem šel na nočni sprehod po cerkvi proti Smokvici, pa sem tekel, letel 0,5 metra nad zemljo in rad bi vriskal, pel, kričal od neopisljive radosti, navdušenja, energije.
pa sem se bal, kaj bodo rekli ljudje, ko me bodo slišali. Gotovo bi me imeli za malo ali močno zmešanega in to ne bi bilo dobro. Zato sem sproščal le telo, ne pa glasov, zvokov. Če se je približeval kak avto, sem se hitro skril, kajti tudi to ne bi bilo dobro, namreč, da me domačini vidijo tekati po cesti o pozni, nočni, včasih tudi že zelo zgodni jutranji uri. Med pisanjem se mi je dogajalo še nekaj čudnega. Pisal sem tudi o osebah in dogodkih, pa mi o obojem ni pripovedovala nobena šavrinka. Če sem čutil, da se je to in to res dogajalo, mi je pripoved tekla gladko. Če pa sem pisal kaj po svoje, pa s pomočjo pisateljske fantazije, se mi je pisanje zatikalo in kmalu tudi ustavilo. Zavedal sem se, da se to, o čemer sem ravno kar pisal, v resnici ni zgodilo in opisane osebe nikoli ni bilo med potokami. Seveda sem potem svoje izmišljije prečrtal in še bolj prisluškoval, ali mi prihajajo zgodbe iz kolektivnega nezavednega ali pa le iz mojega fantazijskega literarnega fiktivnega sveta. Ko so iz stranke prebrale roman, pa so me spraševale, kdo mi je to in to povedal in so potrjevale, da je bilo res, da se je to resnično zgodilo ali dogajalo in da je bila, recimo, Mitja Jucka resnična oseba. Včasih sem se glasno smejal med pisanjem in gor v moji sobici se tudi krokotal ali pa jokal tako na glas, da je neko noč prišla Marija trkat na vrata moje sobe in me spraševala, ali je z mano vse v redu. Popolnoma sem se užival, bil sem notri v samem dogajanju. Bil sem del takratnega časa in oseb ter dogodkov v minulem času. Zbranost je bila izredno močna, introprojekcija popolna. V takem stanju sem bil 2 meseca in pol, dokler ni bil roman končan. Zanimivo je tudi to, da sem prihajal zjutraj v šolo spočit, svež, bister, kot da bi šel spat ob 9. uri in se zbudil ob 5:30 zjutraj. Tega še danes ne razumem. Potem pa se je začelo mučno in dolgotrajno piljenje, popravljanje, krajšanje, dopolnjevanje. Pri tem delu sem večkrat šel gor k Mariji in jo spraševal, ali sem si prav zapomnil to in to zgodbo in ta osebna trkajena imena. Marija je seveda vedela, kaj pišem, saj sem jim to povedal, takoj ko mi je steklo. Pomagala mi je z nasveti, s popravki, s pripovedovanjem dodatnih novih zgodb. Piljenje romana, torej njegova dodelava, vse to je trajalo dlje od samega pisanja. Vendar sem ustrajal. Želel sem, da bi bilo vse na svojem mestu, da ne bi bilo nič izkrivljeno. Nazadnje sem čistopis dal prebrati Mariji in nato še duhovniku Alojzu Kocijančiču, domačinu iz Kubeda, ki je takrat služboval kot božji pastir na klancu pri Kozini. Marija je rekla, da je vse na svojem mestu, Kocijančič pa je imel tipkopis zelo dolgo pri sebi, dobra 2 meseca. Ko me je poklical, naj pridem na kosilo, bila je nedelja. Sva se pred kosilom pogovarjala o vsem mogočem, le o romanu ne. Takrat, ko sem mu prinesel rokopis, sem mu bil rekel tole. Gospod, jaz sem Forešt, zato želim, da preberete ta roman. Če boste potem rekli, da ni za objavo, ne bom nič zameril, pozabil bom na to delo, obležalo bom predalo. Če pa boste z delom zadovoljni, ga bom odnesel na kakšno založbo, morda bodo objavili. In tako, mine kosilo, mine pogovor o kavi, vrne mi moj rokopis, nič ne reče, spremi me do avta, tam se še nekaj pogovarjava, ne upam ga vprašati za mnenje, mislim si pa, da je pač tako vljuden in da mi bo brez besed povedal, da to ni za objavo. Toda potem mi nenadoma položi obe roki na ramena, me gleda v oči, se smehlja in reče, to ste pa dobro zapisali, lahko objavite. Magari, veste, kakšna stvar mi ni ravno všeč? Da se razumete, da sem začutnik, poklicne deformacije, a ne? Ne verjamem temu, kar slišim, zato ga vprašam, mislite resno? Lahko to objavim kot roman o teh ženah? In potrdi, seveda lahko. Pa ga vprašam, kaj pa naslov? Šavrinke ali le iz stranke? Morda jajčarice? Odločno reče šavrinke. Moja mama je bila šavrinka, iz Kubeda jih je bilo kar precej, nikoli nismo rekli jajčarice, vse le šavrinke. Tako se posloviva in čutim, kako močno mi utripa srce, vznemirjen sem, a tudi potolažen. Torej ni šlo to celo leto kar tako v maloro.
Kmalu po izidu romana Šaurinke sem začutil, da nastaja v Mariji neka želja in z njo prošnja. Nič mi ni rekla, z ničimer pokazala, pa sem vseeno povsem jasno zaznaval te njene sanje iz dna duše porojeno željo, potrebo. Pa sem ji nekega večera, ko sva obsedela za mizo, rekel: Marija, zakaj ne bi tudi vi imeli svoje knjige? Knjige o Šaurinkah? Kako se je razjezila. Očitala mi je, da se ločujem iz nje. Govorila je: jaz nisem maj pisala, jaz tega ne znam, nisem pisatelj. Znam povedati štorijo, zapisati pa ne. Prepričeval sem jo takole: Marija, kakor ste meni dolgo, zelo dolgo, mnoge popoldneve in večere pripovedovali te šaurinske štorije, na isti način, torej kakor ste jih pripovedovali meni, jih pripovedujte, se pravi, zapisujte na list. Ona pa: ne, ne, nikakor ne, in da naj se neham delati norca iz uboge starke. Naslednji dan sem iz šole prinesel prazne liste in kemičnike in je rekel: na te liste boste zvečer, ko ne morete spati, pisali počasi, vsak večer po malem, morda po eno zgodbo, vse tako preprosto, kot ste pripovedovali meni. Spet se je razjezila, odsunila je liste in kemičnike in stala od mize, odšla je nekam ven. Listi in pisala, vse to sem pustil na mizi in šel v svojo sobo. Zjutraj listov in kemičnikov ni bilo več na mizi in potem o tej zadevi sploh nisva več govorila. Čez kak mesec pa sem začutil, da bi mi rada nekaj povedala. Neverjetno, bral sem jo kot odprto knjigo. Pa sem ji čez kak dan rekel kar naravnost: alo, Marija, preberte mi to, kar ste napisali. Zardela je, pogledala proč, nato pa rekla čisto tiho: sem napisala enih 8, 9 štorij, ali zdaj? Hitro sem skočil: lepo prosim, prinesite jih in jih priberite. Obotavljala se je, nato pa le odprla predal v kuhinjski mizi in iz njega potegnila šop popisanih listov. Bila je v hudi zadregi, roke so se ji tresle. No, Marija, korajžno, sem jo spodbujal, dajte, preberte mi vse eno štorijo. Počasi se je vdala in potem je boječe, tiho, komaj slišno, a vendar gladko prebrala prvo zgodbo, nato drugo in potem vseh 9. Iz njenih zapisov je zavel prijetno topel domač istrski duh. Da, resnično, to so bili sami čisti izviri, mičkeni z vročki. Bil sem navdušen. Začutila je, da se ne pretvarjam, da je res dobro, kar je napisala, in vam je prišla korajža, veselje, tudi skromen ponos, a vseeno je trikrat vprašala: je res dobro, se ne hecate? Odgovoril sem ji: Marija, isti duh je bil prisoten v vaših pripovedih, v vašem pripovedovanju, je tudi v teh zapisanih štorijah, in to je dobro, je čisto, je zares vaše. In tako se je začelo. Jaz sem njene zapisane zgodbe slovnično popravil, jih pretipkal in uredil kratka poglavja in dal ustrezne naslove, napisal spremno besedo, poskrbel za denar in založbo in leta 1990 je pri Fontani in po tehničnim uredništvom Danila Japlja izšla njena prva knjiga s preprostim naslovom Šaurinske zgodbe. Dokler bom živ, ne bom pozabil, kaj se je zgodilo, ko je Danilo Japelj prinesel v Gračišče njeno prvo knjigo. Na platnicah so bile Šaurinke s pionirji, delo akademskega slikarja in kiparja Hrastoveljčana Jožeta Pohlina. Marija je molče in vidno drhteč vzela v roke to knjigo, jo nekaj časa obračala, odpirala, zapirala, listala po njej, nato jo je nemir prisilil, da je vstala in začela korakati v kuhini, sem in tja in kar naprej je ponavljala eno in isto. Kaj to doletje zdaj moje? Z obema rokama je stiskala knjigo na prsi in kar naprej ponavljala: kaj to doletje je moje, moje? Danilo je žarel od veselja, govoril je: Marija, ja, tako je, vi ste avtorica te knjige, to je vaša prva knjiga. Ona pa je hodila sem in tja po kuhinji od ene stene do druge in ni mogla sprejeti dejstva, da je zdaj tudi ona pisateljica, prava pisateljica. In potem sta na enak način nastali še 2 knjigi njenih štorij, Šaurinske zgodbe 2 leta 1992 in Šaurinske zgodbe 3
leta 1995. Vse se je šlo pri založbi Fontana in na vseh so naslovnice in umetniška dela Jožeta Pohlena. Na drugem delu spet tri mozaične žavrinke, na tretjem delu pa je na samo v čarobnih barvah istrske pokrajine. Prva predstavitev njene knjige v Gračiški šoli je bila nepozabna. Predstavljal sem jo jaz, govoril sem o etnografski, človeški in umetniški vrednosti teh zgodb, o tem, kako so nastajale in med drugim rekel številni publiki, domačinom in gostom tudi tole. Ta Marijina knjiga potrjuje, da si v romanu Šavrinke res nisem nič izmislil. Bila je velika fešta, silno navdušenje med strani in Marijina knjiga je bila razprodana prej kot v enem mesecu. Tako se je iz slovenske Istre izvila, kot čudež pojavila, iz zemlje in kamnov zrasla ljudska pripovednica in pisateljica Marija Franca. V teh knjigah so tudi zgodbe, ki jih je v času nastajanja romana Šavrinke ni povedala. Spomnila se jih je med pisanjem in jih je zdaj že zelo spretno pisno ubesedila v drugem in tretjem delu. Te njene zgodbe so avtentično pričevanje domačinke in so kako čista voda, ki privre na dan tam na zvročku v Rižanski dolini, tam pri Mariji na zvročku. Kmalo po izidu prve knjige jo je obiskala novinarka Neva Zajc, z njo pa je bil tudi moški s televizijsko kamero. Marija je najprej pristala na pogovor, ko pa je zagledala kamero, se je uprla z vsemi štirimi. Nikakor je nismo mogli pregovoriti, da bi bil pogovor z novinarko posnet. Ker je nismo nehali prepričevati, je vzela ruto in kar odšla iz hiše. No, pozneje sta se z Nevo Zajc lepo govorili, toda brez kamere. V tem ni bila le pregovorna skromnost in strano, jasno je bilo čutiti njen strah in močan odpor, da bi se njen obraz uživo pojavil na ekranu in bil tam na razpolago vsem, pač komorkoli. Marija je zaupala novinarki marsikaj, med drugim tudi to, da je bil njen oče redni član Mukovjeve družbe in da so imeli doma vse knjige, ki jih je v tistem času izdala ta založba. Niso jih samo imeli, tudi brali so jih. Najbolj zavzeta bralca sta bila njen oče in prav ona, Marija. Ni torej čudno, da se je tako zelo razveselila svoje prve bukve. Jani Lešnik za čudovito prebrano pričevanje o nastajanju Šavrink in vau, jaz mislim dosti krajše prostite. Tako da ne bom nič dodal, razen nekaj, da se zahvaljujem slavističnemu društvu Koper, ki me je predlagalo za častnega člana tega kongresa, oziroma slavističnega društva. Čeprav menim, da bi to priznanje pripada brez dvoma nekomu drugemu. Pa hvala za poslušanje. Tako skromno, prav po istrsko, bomo sklenili uvodni del današnjega kongresa. Zdaj vas čaka odmor za kosilo in bi se rada zahvalila vsem razpravljavcem. In povedala še nekaj tehničnih podatkov, ki so seveda nujni. Popoldan ob 15. se nadaljuje delo tega kongresa po sekcijah. Sekcija 1 bo v predavalnici z imenom Burja 1, sekcija 2 v predavalnici Levant 1. Kot vidite, imajo tudi predavalnice pri nas sredozemskih ljudih, pri tih sredozemskih vetrov. No, po delu sekcija sledi okrogla miza v Tramontani. Na to pa v 20. literarno glasbeni večer, narečja, jeziki in kulture, literarni besedi in glasbi v gledališču. Vabili ste tudi na posvet prepleti jezika in literature v okviru konference Slovenski jezik v stiku ob 17.30 v knjižnici znanstveno-raziskovalnega središča v neposredni bližini fakultete. Še eno opozorilo ob koncu, če se morda še niste registrirali, ste lepo vabili, da to storite v predvirju, da budete za komunistične študije na registracijskem kultu. Zaenkrat se vam tale zahvaljujem za pozornost, želim vam uspešno delo in seveda ustvarjalno druženje, predvsem lepo se imejte na kongresu v Kopru. Kako bo
potekalo popoldne pesnika, najprej bo imel gospod Pribec kratek nagovor, potem pa bo pesnika Dveh domovin in predvsem njegovo autobiografsko kot osebno izpoved predstavila gospa Nada Đukić. O jezikovnih odstopanjih od knjižne norme v, šolskih spisih dijakov dvojezičnega območja gimnazije v Celovcu bosta nam nekaj povedali gospe Alenka Valh-Lopet in Melita Zemljak-Jontas. O vprašanju jezikov v stiku in jezikovnem spreminjanju ter jezikovnem stiku, jezikovnem standardu pa nam bo predavala gospa Martina Ožbot. V drugem delu popoldneva, ki je namenjen lektorski sekciji, pa bo potekala okrogla miza z naslovom Avtor, prevajalec in lektor, zavezniki ali nasprotniki, ki jo bo usmeril gospod Niko Jež. In sodelovali pa bomo Marčelo Potoko, Marjanca Mihelič, Tina Petrovič in Jože Reparlakovič. Govorili bomo o odnosih med avtori, prevajalci in lektori, o nesporazumih med nami, o nejasnostih, o jezi med nami, o purizmu in potem se bomo poskušali seveda tudi z vašo pomočjo, ker pričakujemo tudi veliko vaših vprašanj in pravzaprav jeze ali pa veselje ob tem, da nas imate in bomo se poskušali dogovoriti, da bomo uspešno sodelovali. Preden pač prepustim besedo gospodu Pribcu, bi samo na kratko nekaj besed o njegovem življenju. Gospod Bert Pribec se nam bo predstavil z razmišljanjem, ki mu je dal samo naslov tavanja med kulturnimi prostori. Rodil se je leta 1933 v Sergaših v slovenski Istri. Leta 1959 je emigriral v Avstralijo, tam preživel 46 let in ustvarjal. Postal je aktiven član slovenske zdomske skupnosti v Avstraliji. Literarna kritika ga uvršča med najvidnejše kulturne ustvarjalce slovenskega izseljenstva. Več o njegovem delu bo govorila naša naslednja referentka, gospa Nada Đukić. Jaz pa samo še nekaj takih malo bolj suhoparnih podatkov. Po vrnitvi v domovino je prevajal tudi dela slovenščine in angleščino, v avstralskem tisku je objavljal o slovenski kulturi in zgodovini in je postal nekakšen posrednik med slovensko in avstralsko kulturo. Izdal je tudi več esejev in razprav o zdomskem življenju in o položaju naše avstralske diaspore. Tudi v času osamosvajanja je bil pri avstralskih oblasteh, se je zelo prizadeval tudi za priznavanje Slovenije. Po vrnitvi v rodno Istro je ostal aktiven in v kulturnem življenju in nasplošno tudi v družbenem življenju Slovenije. Dejaven je tudi kot slovenski Istran in kot zvest zagovornik istrske kulture, kulturne avtohtonosti in veljave. Tudi ob vprašanju razmejitve Piranskega zaliva je objavil razpravo o etničnih značilnostih istrskega prostora in njegove zgodovine in podobno. Od leta 2005 živi v rodnih Sergaših, zasadil je sadovnjak in vinograd, kot si je vse življenje želel, in o svojem tavanju med kulturami pa bo sam spregovoril. Iz njegovega nagovora besedila pa sem z njegovim dovoljenjem ukradla tole misel. Nisem ne v tej neoni domovini do dna več zasidran, a vendar sem vanj je ujet v ljubezni do obeh. 10.9., to je pred dobrimi 14 dnevi, letos ga je predsednik republike Danilo Türk odlikoval z redom za zasluge in sicer za prizadevno uveljavljanje slovenske istrske kulture in prispevek premošenju slovenske politične razdvojenosti. Iskrene čestitke v imenu nas vseh. Zdaj pa samo še nekaj, ko sem ga prvič srečala, ker ga nisem osebno poznala, sem šla na literarni večer, prav sem junija na tole fakulteto. No in me je presenetil z več strani in sicer svojo iskrivostjo, dobrohotnostjo, prijaznostjo, predvsem pa bere brez očal. Izvolite. To sem pa jaz rekla, da bom zamolčala, pa je rekel, da bom povedal. To smo pa videli. Izvolite. Koliko minut mi daste? Koliko jih želite? Vse. Po redu, lahko deset. Stanje vmes, tavanja na kulturni prostori.
Dragi slavisti iz glavnega temnica Cetina kongresu, veliko čast mi je, da vas lahko nagovorim kot istrski šavrin, to je suveren domačin. Iz slovenske domovine sem se omaknil kar se da mirno in upal sem, da tudi ne opazno julija 59, ker sem se izogibal nekim mučnim zaslišanjem v Kopru. Ali kaj, ko so me jugoslovanske tajne agencije našli že po dveh ali treh dnevih v Trstu in potem sem moral bežati, zares bežati na sam konec sveta. Odkoda sem se vrnil zapravo 6. novembra 2005. To je kar 46 let tujine, če ne uštem kakva 3 leta v mestnih povratu. In zdaj sem spet zares doma, v rodni istrski vasi, da delim z vami nekaj spominov in ugibanj. Imel sem to srečo, da sem v Avstraliji, kamor me je usoda danesla, našel dobro polo tudi v slovenski skupnosti. Pravzaprav sem ugotovil, da jezik, ki ga vsak dan najdeš govoriš, daje pečat tvoji plemenski pripadnosti. Kar pa ne pomeni, da se res težava v lepo živiš tudi v drugi narod. Zgodilo se mi je, da sem postal menda tudi dober Avstralec. Bil sem uveden tudi eno od njih, ko sem večer prejel za carski znanost in sodelovanje. In tako se počutim še zdaj. Ampak, da se uživiš, med tuji ljudi se moraš čim prej naučiti njih jezika. Vendar tudi v tujini mi je prvenstveno ostal rodni slovenski jezik s šavorinskimi naglasi. Ta moj končni in, ne vem, no, ne rečemo, in pozni povratek v slovenski narodni prostor, v Istro in okolico Trsta, kjer zdaj živimo, ustvarjam že okrog 8 let, je kulturno kar zanimivo. To je resničen prostor zdaj na mestu z Lahi, rečeno Lahi na mestu Italijani, ker mi smo Italijano vedno rekli Lahi in meni ni sram, to ni nobena sramotilna beseda. Vam tako povem, zanimljiv je onda. Prepletnost priseljenci drugih narodov, predvsem istrskih Morvakov in tudi Bosancov, ki so kar prodorni, posebno ob novi slovenski obali, ki smo jo dobili v mirovni pogodbi z Italijo kot nadomestek za slovenske vasi od Trsta do Gorice. A je nismo uspeli ali znali sami naseliti z drugimi Primorci, Krajinci ali Štajerci. Italijani so pa raje masovno in brez potrebe šli, kot da bi sprejeli slovensko oblast in novo sožitje. Čelene, to je Komitato liberacijone nacionale in regionacionale, so jim vroče obljubili, da ne gledo, da se pa bodo vrnili hmalo kot zmagovalci. Našel sem te dni, med svojimi zapisi tudi dejstvo, da je nekaj naših bičov, sta bila dva fanta, ki se jih pomenili, sta skrimšala na ič, rumpala po vratih inopnih kuprcev, kuprčanom je rekel kuprci, in jih zastraševalo. Tukaj za dvorišča te predovalnice sem komaj 15 ali 16 let nalil v pretep, ki so razprožili neki razredni štajavci in brkinci. Tako je v Kopru ostalo menda samo 15 Italijanov. In prilagajati se moram zdaj z okom Južne Istrije, ki niso značilni za slovensko šavrinsko Istro, bolj zvenijo kot bolj podobni so vlaškim in čižarskim zategnjenim tožbam. In prilagajati se moram tudi stališčem, ki ne rad slišajo ime slovenska Istra, ampak razni publicisti imenujejo ta prostor posebno multikulturno okolje. Verjetno da je. Za me je ta prostor, pa predvsem slovenska Istra, starodavna venska zemlja Slovencev ali Slovencev, že prisotnih v plemenih Šavrinov in Baržanov. Častitljivi trubar je hodil po tej zemlji pred kakimi 450 leti in ugotovil, da smo mi tukaj v Gornji Istri Slovenci, kot drugi Slovenci se še niso imenovali tako. In že leta 804 se je zgodil znameniti rižanski plasit Mali Tabor, ko so frankovski vladari prepustili zemljo iz venkrpskih vrat Slovencem. Na spletu sem pred kratkim našel tudi informacijo, je malo moje ničevsi tukaj, da je okrog leta 790 to dokol okrog hodil vensko-pomeranski knez Primislav. Slišal sem pa razmišljanje tudi iz našega državnega zbora, da so razni nacionalizmi pa se ideja, saj zares znajo biti veliko breme človečanstva in menda zdaj strmimo globalnosti, sprejemanje in komuniciranje v globalnih jezikih. Ampak tam smo že bili, v Zibelki človeštvo, v Babilonu, kjer so zidali enojezični babilonski stolp in jih je, hvala Bogu, Bog razgnal po vsem svetu, da je preprečil pustoto in uniformnost enega jezika in kulture ter ene edinstvene politične oblasti. Zato morda imamo zdaj, tako radi svoje dolince in hribe in svoje občine in župnije in seveda svoj rodni jezik. Bistvo naroda je njegov jezik, in pa čeprav se je angliški jezik do onemoglosti že razpasil koli med vse narode. Osvajalski narodi so pač posod posadili in uveljavili tudi svoj jezik. Vseeno, kot je zdaj sanje, še nekako gre, ker smo urejeni zdaj miroljubni evropski skupnosti 23 narodov in najbrž dvakrat toliko jezikov. In v tem prostoru, v Gornjem Jadranu, se zares dogaja prost pretok blaga in ljudi, v časopisju in poradbi in tudi praktično zasledim veliko mešanje
povečano sodelovanje slovenskih skupnosti na Tržaškem, na Krasu in Tulisti, kjer sem rodovno stacioniran. Kajok je škednje v ustavju po Ševrini. Slovenski literati skupaj smo večkrat gosti na Tržaškem radio in po slovenskih goranah. Čutimo se in smo del istega naroda. Za nas je to realnost vsak dan bolj pogosta. Še posebno je to vidno v rogu Tržaškega krasa proti Kozini, Divači, Šežani, Komu. Slovenske vasi na obeh stranih meje se povezujejo ne samo za kulturni predvidno, ampak tudi glede kratkega okolja in trgovanja. Ni še neko utopično stanje, ampak neko stanje vmes, ko si vzamemo, kar je dosegljivega, dogovorljivega. In zame še vedno stavlja v tem okolju tudi čudoviti prostor naše plemenske narodne pripadnosti. Kar toplo mi je pri srcu, ko sem bral na primeru primorskih novicov pred kratkim o domoljubu Viljemu Černu iz Terske doline, kjer so na novo odkrili moč svojega rodu in svojega jezika. Lani sem bil tam in sem bil začuden nad njihovo močjo. Moja domovina je kraj mojega materinega jezika. Jezika, ki ga govorijo vsi, ali večina ljudi okrog mene. In to je tudi prostor moje narodne plemenske pripadnosti. Je pa res. Nekateri smo srečni, da smo dopolnjeni, ker govorimo dostojno več jezikov. Jaz tudi sanjam o treh jezikih in ne prevajam poskačenje z enega v drugega. Počutim se dobro izpolnjenega v vlaškem, angleškem in predvsem v slovenskem okolju. In niti se po hrvaško in celo francosko mi niso tuji. Ampak večina ljudi tega ne zmore in ne potrebuje in tudi nima smisla, da jim vsiljujemo neko globalnost ali multikulturnost ali celo posebno kulturno, politično ali upravno okolje. Ljudje so najraje na svoji zemlji, pod svojo glavo. Tudi ne smem pričakovati, da bodo ljudje masovno se zgledovali po nemirnem meni. V teh ševrinskih ribih mi je dobro in da bi tako ostali ševrinski in slovenski in strpni tudi do vseh, ki so se med nami ustvarjali svoj dom. Pri teh zadevah pride vmes nujnost strpnosti do drugače govorečega in strpnost do staroselca, tudi če je ostal v manjšini. Za Slovence v Italiji ima dobro občutek, da se zavedajo kdo in kaj so, ampak ne vem, če razvijo ali se obtapejo okoli večine. Ampak ker sem na novo prišel te kraje, ne morem se voditi o dejanskem stanju preko Gorice. Občutek imam, da so dobro obstali in so kulturno dejavni v svojem jeziku. Vem pa, da je naš skupni kulturni prostor s prekomorskimi seljenci zadnje leto ogrožen, ker ne dobiva priliva novih beguncev ali seljencev. Izumira ali se staplja z seljenci drugih narodov. Kar gre ven iz Slovenije zadnje leta so predvsem študentje in še kakšen strokovnjak. Ko sem pred dvemi leti obiskal Avstralijo, sem obiskal starejšega sina Friderika, ki živi na Tasmaniji in je tam poročen z domačinsko, sicer domačinko sicer valižanskega rodu. In sin mi je po angleško jasno dejal, oče, ne pričakuj od mene, da bom Slovenec kot ti. Jaz sem za vse potrebe Avstralijec, kvečemo Avstralijec slovenskega rodu. Z njegovim odgovorom sem bil kar zadovoljen. Jaz pa, ki sem se vrnil v rodno novino, nisem na tej, ne v oni domovini, da odnavaj zasidem. A vendar, stanovanje je objet v ljubezni ljube. Moj kulturni prostor se je namreč razširil iz ostke slovenske skupnosti v skupnost z drugimi narodi. In ta spojitev z drugimi, ali občestvo z drugimi, mi premeni mi je ostalilo, cepilo neko dvojnost in razdvojnost in tudi neko izkusno bogatstvo strpnosti, ki lahko premeniti ali obogati moj narod s svežimi idejami iz skupnega človeškega prostora. Moje začetna leta v zdomstvu pa so bila eno samo prepenenje po teh dolincah in hribi in po tem morju. In ta pripadnost tem dolincam in hribom, temu skupnemu narodnemu prostoru ti daje neko vero, da je življenje vzdržljivo, da pripadaš neki narodni danosti in gotovosti. To sem izpovedal menda, kar predstavljiv v eni od svojih zgodb pod naslovom Črni krokar v moji zadnji knjigi, tam daleč pod Južnim križom. Vam je toplo priporočen v branje. Še to povem, da 5. izdiri v Ljubljani moj angleški prevod pesme Mile Kačič v angleščini. Tako da sem še tudi. Ja, hvala, da sem poslušal. To sem slišala zdaj ne kot študentka slovenščine, ampak kot študentka angleščine. In sicer to je v okviru avstralske književnosti, torej v okviru slovenske in slovenske književnosti. Ko sem ga pa prvič srečala, torej na... V bistvu sem bila kar malo šokirana, moram priznati, ker sem se takrat ukvarjala z njegovim delom, potem sem ga srečala v Kopru na enem literarnem večeru, na katerem so bili prisotni tudi makedonski ustvarjalci. In tisto, kar me je najbolj pravzaprav presenetilo, res je ta njegova izjemna vitalnost, pač zrelim letom.
Po drugi strani pa recimo tisto, kar me je tudi zelo, ne vem, tako se mi je zdelo nenavadno, ko sem brala na internetni strani, torej življenjepis, in najbolj sem jim vtisnila v spomin, ne vem sicer zakaj, no, ampak to, kako je sam zgradil tri hiše po Avstraliji, to se mi je zdelo tako, ne vem zakaj posebno, ne? Drugače, zdaj, tako, začela, jaz sem ukvarjala, no, ukvarjala sem se, oziroma, da bom rekla ukvarjala, usmerila sem se predvsem v pesniško ustvarjanje, torej Berta Plitica. Naslov tega prispevka je, ne vem, no, ne bom rekla, da je ravno izzivalen, ampak z njimi pravzaprav želela mogoče odpreti neki nov pogled na njegovo pisanje. Zato je naslov transkulturni pesnik, ker se mi je nekako pravzaprav zazdelo, da ne gre niti samo za pisanje o Istri ali, ne vem, hrepenenju po Istri, ne gre niti za pisanje o izkušnji Avstralije, ampak se skozi to pravzaprav nekako Bert Privac približuje na končni fazi nečemu univerzalnemu. In ko rečem transkulturni pesnik, v tem želim s tem povedati, da on dejansko ta neka, kaj bi rekla, nasprotja ali tudi, ne vem, nasprotja recimo, ki se pri tem pojavljajo, dejansko preseže. Vprašanje, koliko se tega sam tudi zaveda, ampak to dejansko čas iz njega v določen smislu žari, žari no, se, to se čuti, nekakšna svetovljanskost, ne, tako da neke vrste drugačna odprtost, kot bi jo mogoče srečali pri nekom, pa te izkušnje, torej recimo v tem primeru v Avstraliji nima. Pri raziskovanju, torej rekla bom sicer omejenem, njegovega dela omejenem v tem smislu, da sem zlasti pregledala to, kar je išlo recimo temu v slovenističnih oziroma anglističnih akademskih krogih. Sem torej ob tem pregledu ugotovila, da so ostale določene bistvene prvine, torej njegovega ustvarjanja prezrte. In sicer zlasti ta avtobiografskost, vsej se ne zdi nič posebnega, torej avtobiografskost kot posebna izpoved, ampak dejansko je to tisto gonilo, ne, vsega njegovega ustvarjanja, ker pač ni, mogoče se ni imel zaradi življenjskih okoliščin, ne, časa, ne vem, tako larpurlartistično ukvarjati s pesništvom, kot mogoče kdo od drugih slovenskih pesnikov, ne. Potem to njegovo iskateljstvo je nekaj posebnega, in sicer iskateljstvo kot del humanizma, po drugi strani pa kot nekaj, kar je v novejši, recimo, torej kritiki ali celo njeni posebni veji globinski ekologiji tako pomembno, potem kasneje malo poskušala opredeliti. In seveda to, kar sem že povedala, torej nekako najdenje neke nove identitete, ki pa je tako zunaj nacionalne, kot tudi medkulturna, ne, to je ta transkulturnost, vse tako sem jo poskušala imenovati. Zdaj, tisto, kar se mi zdi mogoče kljub samo najbolj tako pomankljivo, je obravnavanje, torej pričevega dela, zlasti znotraj teksta, torej izseljenske književnosti in celo premalo znotraj konteksta slovenske istrske književnosti in oziroma sploh slovenskega literarnega kanona. Kar zadeva torej Pripčevo delo, torej tudi tu se večkrat prezre, tudi ena pesniška zbirka, ki je šla samo v angleščini, sicer je bila dolgo časa na internetni strani prisotna, ne. Drugače pa gre torej do sedaj za 7 pesniških zbirk v slovenščini in ena torej v angleščini. Prva Bronasti tolkač je iz leta 1962, potem druga V kljunu golobice 1973, potem je pa ta tretja v angleščini The Beautiful Vida and Other Poems from Two Homelands iz leta 1987, Prozorni ljudje 1991, torej kot nekakšna
kaj bi rekli, izbor najboljših besedil. Bronasti tolkač in druge pesmi, 2000, prav tako Bronasti tolkač in potem še druge dodatne. Pesmi Poštabona, Poljubi me, 2003. Ta je bila zame kar en tak, bom rekla, eno tako presenečenje, zlasti v smislu tematike, ker je tako blazno vitalistična in pozitivna v primerjavi, vem, če imamo misli prvo pesmiško zbirko Bronasti tolkač, tako da se mi zdi, da še najbolj spominjala na najbolj barvite, ne vem, te, kaj so že, slike. Ja, tudi bi rekla, ne bi pa rekla nekaj drugega. Najbolj barvite te slike tega ruskega, kandinskega. To je bila moja asociacija, ne sicer zakaj. Potem Vonj po jasminu 2008 in potem Podobe zlodijev in svetnikov 2010. Ta me je tudi malo šokirala, moram priznati, ker ta je bila pa zopet spet kontrast, zelo temno, težko, zelo pravzaprav tudi polemično v določenem smislu. To je pač najrazpoloženje za sveta. Se ne očite, da svet gre narobe. In jim da imam še. Tako, zdaj v začetku, ne, če samo preletim različna, bi se reklo, mogoče neke vrste eksistencialne stanja, ne, ki sem jih jaz, bom rekla, nekako zaznala. Ne. V začetku se pojavljajo kar taki težki ritmi, ne, tesnobnost, potem to preide v tisti, kot v temeljno kategorijo zavest je pomembna. Potem se to prelevi zopet v nek tak vroč utrip vrvenja življenja. Potem zopet, tisto, ko sem omenila, ne, pri tej Koštaboni, jaz sem tak vitalizem, kjer dejansko skoraj da ni, mogoče delno, no, so kakšni trnejši toni. In potem na koncu ta družbena angažiranost. Vsekakor pa je to vse nekako funkciji, koliko so, nekega notranjega osvobajanja, ne? Tako da po drugi strani, ne vem, v smeri, ne vem, tudi ne vem, usmerjanje energije, čutnost, erotiko, po drugi strani pa v ta aktivizem, v to ustvariti svet, ki je za vse dober in sprejemljiv, ne? To se mi je zdelo tako zelo, ne vem, izjemno, no, moram reči. Tako, zdaj, kot sem že prej povedala, ne, no, nekako nakazala, življenje, torej Bertu Pripcu ni bilo vedno, ne, samo naklonjeno, ne, tako da se je večkrat znašel kar v ekstremnih situacijah, tudi zaradi političnih razlogov, tudi zaradi osebnih razlogov, ampak ravno iz vsega tega, ne, težkega, iz vsega tega trpljenja, to je zanimivo, da se je uspel nekako izvleči, celo z neko hvaležnostjo, vedno ohraniti tisti, tako kot ste vi rekli, ne, tisto pozitivno naravnanost, ampak ne v tej cenjeni obliki, res en tak pozitiven odnos do vsega in vseh. In potem, mogoče v tej navezi bi kar že tukaj navedla, tudi ta poseben pravzaprav odnos, ki je meni osebno zelo blizu, ne, do Boga, en tak res oseben odnos, ne, ki... Bom potem ja, nekaj povedal. Ja. Sem nekaj odkril tam čas. Dobro. Tako. Ko sem te omenjala torej to globinsko ekologijo, tisto, kar je mogoče posenetljivo pri Bertu Pripcu, to je on čuti enako, bi se reklo, globoko z vsem živim, kot tudi z neživim. Ne? Tako da dejansko čuti tisto oziroma izrazi pravzaprav to povezanost vsega v vesolju, bi se reklo. In to ga torej povezuje s temi najnovejšimi, recimo, priti na tem področju. Nekateri so se sicer to najprej razlagali s panteizmom ali pa s odmikom od panteizma, ampak mislim, da je najustreznejša ravno ta razlaga v smeru tega imenovane globinske ekologije. Kar zadeva, torej, rekla sem prej, ne, da nekako ni Pripčevo delo dovolj upošteva, mogoče v določenem smislu,
če ga gledamo v kontekstu, opazujemo torej v kontekstu slovenske istrske književnosti oziroma sploh v kontekstu slovenske kanonske književnosti, je pa kljub vsemu zanimivo, če si samo ogledamo neki detajl. Leta 1962, torej ko izide Ronosti Tolkač, prva pesniška zbirka Berta Pripkova in prva slovenska knjiga v Avstraliji, v slovenski Istri izda torej, Alojz Kocijančič svoj prvi pesniški prvenec Šalinske pesmi in njega nekako imamo za prvega. Teden razlike bo med manj. Tako. Ampak sva se videla prej in sva prebirala. Tako da v tem pogledu je zanimivo, da se očita slovenski istrski književnosti, potem pa tudi Pripcu, vse v Kmepslu, ne, nekakšno zamudništvo. Ampak obene pa prav tako Kmecev pravi, da pa je prisoten ta vitalizem. Obene pa lahko pri Pripcu dodali tisto, kar je bistveno, če se Kmecev mogoče takrat ni tako natančno opazoval, da je pa v bistvu celoten Pripčev opus tako izpiljen, zdaj, če povem čisto tako preprosto, tako dodelan, ničesar ne prepusti, pravzaprav na ključju, ko gre za slogovno, recimo, slogovni vidik ali tudi, ko gre za tematsko, vsebinsko plat pisanja. Obenem je pa tudi zanimivo, da je kljub tem posameznim, ne vem, prezrti prvina njegovega ustvarjanja, da so bila kljub temu opravljena tudi določena raziskovanja, ki so pa pokazala, da se dejansko da pri njem čisto lepo najti vse tiste faze, ki se reklo slovenske povojne oziroma sodobne književnosti, kot tudi sicer. A ne? Tako da od začetne družbene angažiranosti, torej v najših letih pred intimizma do kasnejših, torej modernističnih, eksistencialističnih in celo postmodernističnih teženj. Tako da zdi se mi, da je pravzaprav, kar zadeva tako slovensko-istrsko književnost, kot tudi slovensko književnost nasploh, Bert Pribac kot nekakšno odkritje, ne, ravno v zadnjih letih, odkritje v tem smislu, da ga sedaj več poznamo. Eden od dokazov, ko poznamo, želimo spoznati, ali pravzaprav videti pomen njegovega ustvarjanja, že če pogledamo ali sledimo tem našim slavističnim kongresom, torej pred dvema letoma je šel en prispevek, ki je govoril torej, tudi o ni to pomembno. Pomembno je to, da je izšel torej, v navezavi s ustvarjalci iz Makedonije, nekje tam tako zelo obrobno zadaj. Zdaj smo mu pa torej, ustvarjanju namenili pa, bi se rekel, kar prvenstveno vlogo. Obenem bi mogoče samo še to, ja, povedala, da v prihodnje nas torej sloveniste, pa verjetno tudi delno angliste, čaka kar tako pomembno delo, zato da se mogoče ovrednotijo tudi, ovrednoti recepcija njegove poezije, tudi strani recimo pisateljskih, publicističnih krogov, oziroma sploh, da se natančneje zapravo razišče vsa ta večplastnost, pa tudi neka vrste zahtevnost poezije Berta Pripca. Jaz bi potem samo še kot sklenila s tem, da je torej, slavistično društvo Koper tudi eden od sopodpisnikov, predlagateljev, Kocijančičeve nagrade in sicer prav za Berta Pripca, tako da bo zelo ironično, če je ne bo dobil, glede na to, da je, recimo, že na državni ravni. Ja, to bo že delo čez danes. Hvala lepa. Sem na zadnje čase odkril, se mi je prikazal. In zelo nastavno sem bral par odlomkov svetega pisma in na jednom tam jezusa, ki ga sprašujejo,
Boga. Je rekel, Boga ne nišče videl. Je rekel, jaz za oznanje. In kdo je? Je rekel, Boh je ljubezen in življenje. Kaj hočete več? Tukaj je vsa resnica. Tukaj je vsa resnica. To je tako lepa resnica, da, da vse teologije ne zaleže nič in vse, kar se lahko zapravijo tako zelo, če niso pripravljeni sprejeti tega. Še eno svada. Tukaj sem živel, preko te ulice, tam na Silki 14 ali 17, in sem delal pri na radio, pri enem časopisu, tako. In sem padel nezavesten tam, dva duh. Nisem prišel na službo in sem najdi nezavesten. Nisem jedel tam samo. Plačo, ki sem dobil, sem mogel dajati domov, ker doma v vas je bil še večji glas. Tore, ki je vizem je uničil moj očeta. No, in s takimi zadevami, da se spoprimeš, ne, ti daj eno izkustvo in tudi eno moč, da se potem spoprimeš. To toliko da ne pozabim. Hvala, gospe Nadi Žukić. Jaz mislim, da glede na to, kar je nam zdaj povedala, pravzaprav o te njegovi Kipčevi večplastnosti poezije, mislim, da bodo literarni zgodovinari lahko še precej razmišljali. In pa izseljenstvo, ki je res gospoda Pripca ni zamorilo, ampak mu je dalo nekak nov ustvarjalni zagon. Tudi ko se je vrnil domov, se ni nekam zaprl, ampak vidimo, da ga kar naprej srečujemo in vedno nam nekaj novega pove. Zdaj se bomo malo odmaknili od literature in se bomo pač pogovorili z oziroma gospe, ki prihajate z mariborskega konca. To sta gospe Alenka Valc-Lopert in Melita Zemljak-Klontes. Bosta predstavili rezultate raziskave iz šolskih spisov dijakov iz Celovške gimnazije. Gospa Alenka Valc se ukvarja predvsem, je doktorica znanosti, ukvarja se s sodobnim knjižnim jezikom, s poudarkom na sodobnem knjižnem jeziku. Gospa Melita Zemljak-Klontes pa se ukvarja s slovensko dialektologijo. Prosim. Eno kratko pojasnilo oziroma bi rekli lahko opravičilo. Namreč v naslovu, natisnjenem naslovu najnega prispevka je prišlo do neljube napake, ki jo popravljamo oziroma ki je bila tudi na začetku naslov, je bil zamišljen takole, napaka pa se je pojavila v samem naslovu. Torej gre, preučevali sva jezikovna odstopanja od knjižne norme v spisih dijakov dvojezičnega območja z gimnazijo v Celovcu. Napaka je sicer res, bomo rekli, zelo neljuba, vendar pa je bila absolutno nenamerna, koliko rečilo za začetek. Najino izhodišče pravzaprav je bila jezikovna kultura in hkrati tudi identiteta. O teh terminih, teoretično seveda ne bova zdaj na dolgo široko govorili, tukaj izpostavili sva eno izhodišče, ki je sicer že nekoliko starejše, vendar pa meniva, da vsi trije vidiki jezikovne kulture so dobro zajeti pri definiciji, ki jo je postavil Urbančič že pred mnogimi leti, torej tako imenovani funkcijski, domačijsko nacionalni in pa turistični vidik, ki zagotovo ni vedno negativen. Ne? Med nami je tudi profesor, ki zagovarja tako pozitivizem in negativnega. Profesorica Kalina Lobova pa je zajela v kratko definicijo, kaj jezikovna kultura je, da je to pravzaprav sestavina teorije knjižnega jezika. Izhajali smo pa namreč tudi iz definicije, ki je zapisana v učnem načrtu tako za osnovno in srednjo šolo, ki govori o tem, da pravzaprav ni vedno knjižni jezik, tisti, iz katerega izhajamo. Izhajamo pravzaprav iz pokrajinsko pogovornega, mnogokrat tudi iz narečja, za katerega profesorica Zorkova pravi, da je to tisti materni jezik za večino Slovencev, ki se pač ne rodimo v zborni jezik že doma, torej jezik okolja, jezik družine. In iz tega seveda izhaja vse tisto tudi o identiteti, o čemer smo danes zapomno že tudi malo kaj slišali, tem, da lahko imamo zelo močno
nacionalno in osebno identiteto pa seveda Viča pravkar predstavljeni gostnik. Seveda jezik razkriva vse, jezik razkriva to, kar smo, kar želimo biti, lahko nas združuje, lahko nas pa tudi zelo ločuje. Sami bomo, da če želimo z nekom komunicirati, bomo to opravili, če pa ne, pa tudi znamo izbrati način, kako hitro končati pogovor. Če morda še tukaj omenim akademikinjo Zorkovo, sama je mnogokrat dejala, da je knjižni jezik pustila v avtu, ko je šla na teren, kaj te drugače z informacijami prihako, ne bi mogla postaviti stika in dobiti tistih informacij, ki jih je želela. Najini spisi prihajajo iz Celovca. O koroškem narečju, se pravi o rožanskem narečju, ne bomo govorili, kajti najin namen je bil izključno in samo pregledati spise in ugotavljati pravzaprav, do katerih pravopisnih napak, tako oblikoslovni kasneje, tudi stranosti, ki bo sledili, prihaja pri teh spisih in na koncu pravzaprav lahko bomo ugotavljali, ali so to samo tipične napake za njihov, ki jih